Joseph Springer, u epizodiji Homoseksualca. Dame in gospodje, dobar večer, spet smo nazaj. Josef Springer Show poslušate. In čas je za našo novo epizodo in sicer je tukaj epizoda Homoseksualca. O čem bomo govorili tokrat, torej spet bomo poskušali predstaviti en povsem življenjski problem. Torej Tinček in Matjaž se očitno razhajata. Tinček bo seveda tudi kot prvi naš gost v studiju. Naj povem, da upam, da oziroma prepričan sem, da tokrat pa bomo razrešili problem. Jožef, majstore, Jožef, majstore. Hvala lepa, hvala lepa. Hvala, ja, res. Torej, in na vrhu stopnic, kot ga že lahko vidite, prihaja Tinček. Tinček. Dober večer. Ja, dober večer. Dober večer, Tinček, ker izvolite, sedite. Oh, hvala. Kar korajžno, sej ni treba. Ja, malo me še... ja. Dober večer. Dober večer, Tinček. Torej, Tinček, zdaj vi imate pač ta svoj življenjski stil, kot ga imate, in tudi partnerja Matjaža, ne? Ja, točno tak. Ampak se zadnje čase čudno obnaša do mene. Aha. Zdaj na zadnje je celo rekel, da me bo pusto. Resno? Jaz enostavno ne vem, kak mi jaz... zadnje 6 mesecev smo bila... Sem lahko tritin srajca, se veti. Ja, to je pač, ja. Ja, in jaz zdaj enostavno ne vem. Jaz sploh ne vidim to do menega izhoda. Jaz ne vem, mogoče zdaj tak, če povem, dan se ognjemet na mostu. Res? Za ognjemetom. Pa lahko malo se kaj še druga dol skoči. No, Tinček, jaz imam Matjaža takrat. Vem, Tinček, bomo poskušali rešiti stvar zagotovo, ampak najprej predlagam, da seveda zadevo predstavimo našim poslušalkam in poslušalcem. Bil sem pri Tinčku doma, bilo je to pred včerajšnjim zvečer, ko je pripravljal tako imenovano večerjo sprave. Tinček, dovolite, da predvajamo ta posnetek? Ja, dajmo. Torej predlagam, da prisluhnemo. Alo, dela, režija. Springerjev mikrofon. V naši epizodi Homoseksualca sem pri Tinčku doma in čakava na Matjaža. In kot lahko slišite, Tinček kuha. Tinček, lepo zdrav. Ja, lepo zdrav. Torej, Tinček, zdaj kuhava tu večerjo v bistvu, ne? Oziroma ti kuhaš, jaz pa pač tu snemam in čakava Matjaža. Ja, zadnje čase opažam, da ni več tega ognja v najni vezi, tako kot je bilo včasih. Tako da jaz bom probal še s to večerjo rešiti, kar se rešiti da. Ha, in kaj kuhamo v bistvu, Tinček? Školjkce imam, pa omako, pa luleke. Opa, to so luleke, jaz mislim, so kaneloni, ko se tak pogledal. Ja, ne, veste, Matjaž ima bolj rad take merske, pa srednje kuhane, da še malo trdo not. No, vidim, da si Tinček poskrbel tudi za vzdušje, tukaj so sveče pripravljene in to se jaz se bom takoj omaknil dejansko, ko Matjaž... Ja, se pravim, jaz probam še resiti, kar se bo rešil. Aha, čujem, Matjaž je zdaj prišel, ja. Matjažek! Kaj je, Peter? Prišel je Matjaž, no, torej... No, da sem samo malo šali, da imamo tako vidi. Kaj se šali? Kaj se šali? Imaš 200 euro? Matjažek, veš, da nimam, če sem ti prejšnji teden zadnjo dal. Ja, to pomeni, da sem ti na zadnjo rore za stojim pucal, kaj? Jo, Matjaž... Ja, 200 mi še priješ. Ja, Matjažek, nema. Pa daj, beži nami, Matjažek, dihaj. Gledaj, no večerico sem nam pripravil. Pa kako večerjo, njem cajta? No, gledaj, pa luleke, to teko imaš rad. Pa kakej luleke, z babo sem zmenil, pa Matjažek, kako babo? Daj, beži, no. Matjažek, prosim te, pridi nazaj, no. Matjažek! Daj me vlači, topla voda. Ne, pa gledaj, tako sem večerjo pripravil. Ti veš, da sem jaz bil v minuse, to sem ne, ti prišel. Ne, Matjažek, daj, Matjažek, ne, idi! Marš, no. Mislim, da se mora zadeva razplesti v studiju. Jaz sem Jože Springer, jaz sem novinar. Ti ga, Springer, poliži ga. Springer te obolizal, adio. Nič ne bo Springer. 200 euro mi priješ, adio. Pa nazaj v studiu v epizodi Homoseksualca. Ja, spet smo nazaj v studiu, epizoda Homoseksualca je tukaj Tinček, torej to je bil ta posnetek, ker je žalost, ne moram povedati. Ja, meni kar... Tak me... Ja, verjamem. No, Tinček, ker se gledajte, tam so robčki zraven, desno od spodaj, imaš pri stolu na 290... Ja, z režije mi javljajo, da imamo že en telefonski klic. Halo, kdo je z nami? Dobar večer. Kdo je poklical? Danilo. Danilo, Jožef Springer Show, ste Danilo v živo na Silvestrovo. Močen glas, ne? Ja, Tinček. Torej, kaj boste rekli? Jaz smo vajen tak, sve še je dosti takih Matjažov. Aha! Dosti takih Matjažov, bravo. Da, pa še njemu bojo plačali, tako da bo mir. Danilo, kje so? O, samo treba malo pogledati okoli. Kje ste doma? A, to pa ne povemo.
Ajde, pa dobro, ne zdaj Tinček, čakaj malo tebi. Kako poznate kakega takega Matjaža? A, poznamo dosti Matjažo. Ker meni res manjka to. No, Tinček, hvala lepa, Danilo, da ste poklicali, res lep na svet, človeško ste zdaj dejansko posegli v zadevo in zato dobite seveda nagrado naših sponzorjev. Ja, hvala lepa. Torej, predlagam, da nekaj trenutka ostanete na zvezi v režiji, bodo takoj sprejeli vaše podatke, sicer pa... Torej, Tinček, kot vidiš, ni tako črno vse, kot se zdi, ne? Ja, mogoče res, mogoče bi jaz tu za trenutek... Sam trenutek, dame in gospodje, Tinček, kar pove. Ja, mogoče bi za trenutek jaz samo, da se Danilo ta dam v imenik v telefonu, samo da... Ja, to je kaj, režija, kaj je pobegnila telefonska številka na monitor. Ja, ne, prosim, Tinček... No, sem že, to no, malo, tak je bilo. Ja, vredo. Tinček, dejansko smo v studio povabili tudi Matjaža. Matjaž je že pripravljen za udarju in pride čez nekaj minut v oddaji Jožef Springer Show, ki jo poslušate.